obvezno treba ugasniti jaslice tukaj, pri te ročki. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. V glavnem, če želite še več takih vlogov pa videov vsebin, dajte like pa naročite se. Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Je jaz sem dobil več riža, kot je bila blesko, celo to. Zdaj se snemam, stari, kaj si dobil? Zdaj, kaj si dobil? Kaj je to? Praženec. Damn. God. Pa kam se zdaj odpravljamo? V Ameriki že gremo. Turns to sun rays and I... Glavno, zdaj gremo mi v Arto, jebem ti. Kva? Ne, noč ni bilo. Stari, daj, čist je bogi. Kva ti mečo, stari? Še enkrat tako, evo za konto, gdje. Jebem. Aj, je! Ne, moj pon! Dobro bi, kamera to snima, da? Aj, f***. Dan. Glavno zdaj smo v trgovini Art in iščem, če bi kaj bi se nas lahko kupiti. Dobro jutro. Danes je sreda, danes imam pa pouk na Roški cesti, zaradi tega, ker na oblikovni je tako, da del pouka poteka v Križankah, del pa na Roški cesti v stavbi ekonomske gimnazije. Zdaj, v glavnem, če me vprašate, kva je boljš, če so Križanke ali Roška, v mojem primeru so boljš Križanke. Glavno, zdaj imamo mi še ene manj kot 5 minut pouka in imamo matematiko. Jaz nič ne znam, čeprav to vse, kar imam, valjda. In zdaj želite še več tazga kontenta, napišite v komentarjih.